Naravni pigmenti so res duša vsakega naravnega premaza. Pigmenti dajo barvi oziroma premazo živost, dajo mu kritnost in dajo mu osnovni karakter. Zdaj poznamo cel spektr naravnih barv oziroma pigmentov. Predvsem gre za zemlje, ki so prečiščene, včasih tudi beljene, včasih žgane. Zdaj, barvni spektr zajema od zelo svetlih, rumenih nijans, pa do temnih, kot je ta črni trsno ogle, na primer. Zelo zanimive in že zelo zgodaj uporabljene so bile zemlje, ki so nam najbližje v Italiji, na primer Umbra, Terra Rossa, Veronska rdeča zemlja. Potem imamo tukaj cel spektr Caput Mortumov, ki so izrazito vijoličaste nijanse, in pa pigmentov, ki prihajajo z francosko govornega področja. Gre predvsem za sjene in okre, francoske okre. Tam so velika nahajališča naravnega okra, ki se lahko uporablja kot samo sušen in bled, ali pa tudi žarjen. Pri žarjenju organske zadeve, kot so nečistoče, ostanki rastlinja, izgorijo in pigment postane čistejši, nijansa svetlejša oziroma bolj čista in tudi obstojnost pigmenta v premazu, bodi si v olju ali apnu ali nekakšni drugi naravni osnovi, kot so kozein, ostaja obstojnejša in trajnejša. Zdaj ne smemo pozabiti tudi rastlinskih pigmentov. Rastlinski pigmenti so se uporabljali v štartu predvsem za barvanje tekstila. Se je pa že zelo zgodaj pojavila uporaba tudi kot premaz za stene ali pa za les. Poznamo kar cel spektr rastlinskih pigmentov oziroma tukaj gre bolj za barvila. Naprimer brošč. Iz broščevih korenin se pridobiva rastlinsko barvilo, ki je izrazito rdeče barve. Zdaj obstajajo različne nijanse te rdeče barve, razlikujejo se pa nijanse med seboj, ker je postopek pridobivanja nekoliko različen. Se pravi, barve grejo pa od zelo žive rdeče pa do temno-vijolične. Zanimiv rastlinski pigment je tudi škrlat, ki so ga uporabljali za premaze oziroma za barvanje kraljevih in cerkvenih oblačil. Dobival se je pa iz polškov. Zanimiv podatek je ta, da je za en tak plašč bilo potrebnih cirka 30 tisoč polžev. To je bilo kar zamudno opravilo in temu primerno je bilo tudi cena. Danes je pa od rastlinskih barvil uporabljena ne samo za premaze, ampak tudi za živilstvo, v živilski industriji. Kočenile se pridobiva iz suhih, mletih uši, ki se pojavljajo na nekih vrstah kaktusa, predvsem v Južni Ameriki, tukaj nam najbližje pa na Kanarskih otokih. Tako da tudi danes obstajajo te nasadi kaktusov ravno za tega barvila. Naravni materiali oziroma naravni pigmenti običajno nimajo teh problemov, ki jih povzročajo sintetični pigmenti. Gre praktično za mleto zemljo, prečiščeno ali za mleto kamanje. Včasih je bilo pri modrih barvah veliko uporabljen poldrah kamen lapis lazuli, iz katerega se je kasneje razvil sintetičen ultramarin, to je bil predhodnik ultramarina. Tudi danes je ultramarin še pigment, ki je praktično narejen na osnovi kaolina, to je naravna zemlja, ki se žari oziroma žge z žveplom. Ta pigment je izrazito modre barve in se je v cerkvenih poslikavah ali pa tudi v zidnih poslikavah zelo veliko uporabljal. Zdaj, na različnih koncih Slovenije so se uporabljali različni pigmenti oziroma v nekaterih predelih zlasti zahodne Slovenije bolj pigmenti, ki so izhajali iz italijanske strani.
šlo je predvsem za te zemlje, kot je Siena, Veronska zemlja, različne Umbre, Terra Rossa je zelo zanimiva in razširjena zemlja, ki je prisotna po Italiji, pa tudi po nas na Primorskem. Medtem, ko je na vzhodu, so se bolj uporabljali modre nijanse in pa zelene nijanse, ki so izhajale iz bivše Čehoslovaške, to gre za češko zeleno zemljo, recimo zelo tipična nijansa, ki je velikrat uporabljena. Gorenjska in osrednja Slovenija je pa dosti uporabljala različne rdeče nijanse, ki so predvsem izhajale ali iz italijanskega konca ali pa celo v Sloveniji. Je bilo kar nekaj nahajališč tega, te rdeče barve, katere osnova je železooksid. Zdaj, ta železooksid je lahko v različnih količinah prisoten v zemljah, ne vem, od 50% pa tja do 80% in od tega je tudi odvisna nijansa, ki lahko, ki se giblje od bledo rumene pa tja do temno rdeče. Za doseganje posebnih efektov je možno uporabiti cel spekter raznih kovinskih pigmentov, raznih muskovitnih pigmentov. Gre lahko za naravno muskovitno sludo, se pravi naraven material, ki ima izrazit lesketajoč videz. Včasih so za podobne efekte uporabljali ribje luske, danes se uporablja ta naraven mineral, ki je lahko kombinira z različnimi pigmenti. Zdaj, ti pigmenti so lahko izrazito bleščeči kovinski lističi različne velikosti, različnih oblik, ki se enostavno umešajo veziva, kot so klej ali kazein in podobno veziva. Tukaj imamo cel spekter mletih kovinskih prahov, s katerimi dosegamo zlate in srebrne efekte. Uporabljajo se v poslikavah, v cerkvah oziroma tudi v privatnih stanovanjih, kjer želimo doseči različne dodatne efekte in posebne dizajne. Vsaka barva, vsak pigment rab seveda tudi vezivo. Ta veziva so lahko na anorganskih mineralnih osnovah ali pa na organskih. Zdaj, mineralne osnove so predvsem apno. Ne? Apno, uležano, žgano apno je eden prvih materialov, ki se je uporabljal v zidnih poslikavah. Zdaj, pri apnu je zelo pomembno, da je uležano apno, se pravi, da je gašeno apno, ki je odležalo vsaj 3 leta. Pri organskih zadevah, pri organskih vezivih so se pa najprej pojavili uporaba klejev, ki so lahko najrazličnejši od kostnih klejev, preko različnih kožnih klejev, preko klejev ribih, kjer gre v bistvu zamlete mehurje določenih tipov rib, predvsem jesetrov, predvsem iz ruskega območja. Klej ima zelo visoko sposobnost lepljenja, je pa nekoliko specifična njegova uporaba. Klej se običajno namoči v vodi, in sicer preko noči, vsaj za 12 ur, med tem časom te granulce, ki so lahko različnih oblik, klej vidimo pri zajčjem kleju, neke take makaronaste oblike, lahko so zrna v obliki kapljic. Ta oblika je odvisna od načina in naprav, s katerim je bil proizveden. Se pravi, te zadeve se namočijo v vodo preko noči, naslednji dan se mora pa zadeva prekuhati na 60 stopinj. Če pregrevamo, če prekoračimo to temperaturo, klej popolnoma izgubi svoje lepilne lastnosti. Zato je zelo važen, na italijansko govorim o področju, reči o temu banja Marija oziroma posoda, ki se greje v vodni kopeli. Se pravi, klejev nikdar ne grejemo direktno, da bi se izognili možnemu oziroma potencialnemu pregrevanju.
Zdaj pri premazih je najbolj uporabljen kožni klej, ker je njegova prožnost bistveno boljša kot pri ostalih klejih. Se pravi, za običajne premaze, tudi včasih za lepljenje lesa, se uporablja predvsem kožni klej. Za kakšne specialnosti, naprimer pri zlatenju z lističi, se pa uporablja tudi ribji klej, ki je še finejši, še bolj definirana kvaliteta. Zdaj, kot dodatki oljnim barvam se uporabljajo tudi različne druge smole, kot so damar. Damar podeli oljni barvi dodaten sjaj in film naredi nekoliko trši. Zelo znana je kolofonija. Kolofonija je v bistvu trdni preostanek pri destilaciji borove smole, lahko tudi smrekove smole, ampak običajno borove smole. In se je že zelo zgodaj uporabljala tudi kot dodatek oljnim barvam, raven zaradi izboljšave kvalitete filma, predvsem trdnosti. V nekaterih aplikacijah se oljnim barvam dodaja tudi druge smole, kot so elemi. Elemi je smola, ki izhaja iz Afrike, ima zelo prijeten duh, film pa naredi bistveno bolj prožen, kot bi bil brez dodatka te smole. Olja je človek že zelo zgodaj začel uporabljati za premrzovanje zlasti lesa, pa tudi naravnega kamna. Prvo olje, ki je bilo uporabljeno, je bilo lneno olje. Lneno olje se je uporabljalo v več različnih oblikah. Lahko je šlo prva in najbolj osnovna uporaba je bila olje, ki je bilo samo hladno stiskano iz lnenega semena. Kasneje so ugotovili, da če se to olje kuha z prepihavanjem z zrakom, da se kvaliteta bistveno izboljša. In so to olje tudi prekuhavali zlasti za kakšne bolj zahtevne aplikacije. Zdaj mi ta olja kuhamo z različnimi smolami, tudi z voski, pri čemer kvaliteto osnovnega lnenega olja bistveno izboljšamo, zlasti njegovo vodoodpornost in pa elastičnost filma. Zdaj, olje oziroma les, ki je večkrat premazan z oljem, dobi lahko sjaj in kvaliteto filma, ki je že zelo podobna laku. Tukaj vidimo lahko neko slivov les, ki je bil enostavno odžagan in trikrat premazan s tem rustikal oljem, ker gre za kombinacijo lnenega olja z ostalimi olji in voski. In enostavno trikrat premazan in vidimo, da je sjaj, ki smo ga dosegali že relativno bliz laku. Za zunanje pogoje je najbolj primerno tungovo olje. Tungovo olje je olje iz plodov tungovca. Tungovc je drevo, ki raste na Kitajskem in pa v Južni Ameriki. Kitajci so zelo zgodaj ugotovili njegove kvalitete, kar se tiče vodoodpornosti. Premazovali so barke in ladje in pa tudi lesene stavbene dele in tudi cele hiše. To olje se običajno za zunanje namene uporablja tako, da se ga premaže vsaj 4-5-krat. S tem zagotovimo, da je film zadosti kvaliteten, da deluje vodoodporno. Zdaj, pri nas je zanimiva uporaba tega olja pri podjetjih, ki izdelujejo leseno pohištvo za kopalnice, med drugim tudi banje in umivalnike. Tukaj je bil narejen test, kjer se je s tungovim oljem premazal kos lesa, in sicer 6-kraten premaz plus 1-kraten premaz z voskom. Ugotovili so, da če so ta kos prekuhavali, da je bila vodoodpornost še zmeraj neoporečna. In teh nekaj podjetij, ki proizvaja leseno kopalniško pohištvo, danes še zmeraj s pridom uporablja tungovo olje. Zdaj, kombinacija olj in voskov se je izkazala kot najbolj primerna, če hočemo ostati na strani naravnih premazov, ker olje, kvaliteta oziroma prednost olja je ta, da film ostaja polpropusten, se pravi, da ne predstavlja zapore za vodo oziroma predvsem za vodno paro.
Pri tem se ne dogaja, kot se z nekaterimi lazurnimi premazi ali pa laki dogaja, da film odzvon poč in v to razpoko se začne nabirati vlaga in zaradi te vlage začne les propadati. Pri oljih tega ni. Zdaj, razlika je med oljem in lazuro oziroma lakom je ta, da je olje neprimerno lažje vzdržati, ker se po parih letih, 3 do 5 let, enostavno ponovno premaže z oljem, ne pa ni pa potrebno odstranjevati premaza, kot je to v primeru lakov in lazur. Omenil sem že, da je kombinacija, ki se običajno uporablja, kombinacija olja in voska, ta lastnost, da je olje polpropustno, je seveda ni sam prednost, je včasih tudi slabost, zlasti pri čiščenju. Eden najhujših testov je test s temnim vinom, Teran, Merlot. In tam, če se polije po olju, je po 15-20 minutah, pol ure, odvisno kolikrat je premazan, bo to vino prišlo skozi olje do lesa in ga bo težje spucati. Če pa to olje predhodno zaščitimo še z voskom, se to ne zgodi. Zdaj, vosek, ki se za te namene uporablja, je v glavnem kombinacija čebeljega voska in pa krnavbe voska. To sta dva naravna voska, ki jih predelujemo v pasto ali v tekoče obliko, pri čemer uporabljamo naravna topila. Zdaj, edino naravno topilo je olje iz pomarančnih lupin oziroma iz lupin citrusov, se pravi iz vseh citrusov, pomaranče, limone, mandarine in tako naprej, je tisto olje, ki če lupino stisnemo in podržimo na cvečo, ki se vname, je to olje. Gre za zelo prijetno dišeče naravno olje, ki se uporablja ne samo kot razrečilo za olje in za voske, ampak tudi kot odlično čistilo. Zdaj, kot sem že omenil, dva voska, ki sta praktično redna zastopnika vseh teh naravnih premazih, sta čebelji vosek. Čebelji vosek je lahko v različnih oblikah. Tukaj imamo obliko, ki je nekoliko prečiščen v granulatu. Se pravi, tukaj, če želimo ga uporabljati v nekih pigmentiranih zadevah, da je to lastna barva ni premočna. Lahko je samo naraven, prefiltriran v različnih oblikah. Tukaj imamo pač nek blok. Ta blok se kasneje raztopi, lahko v topilu, kot je olje iz lupin citrusov. Tretji vosek, ki je značilen za te in je najtrši naraven vosek, je krnavba. Gre za palmin vosek, njegova domovina je predvsem Brazilija in ta vosek je izredno trd. In če kombiniramo čebelji vosek in naravni krnavo vosek, dobimo premaz, ki ima odličen oprijem na les, obenem pa trdoto in se ga da lepo spolirati in pa sjaj regulirati. Več, ko dodamo krnavo voske, višji sjaj je možen dobiti. Voski in olja se uporabljajo v zelo tankem sloju, enostavno ni treba odstranjevati predhodnih slojev, ampak se enostavno nanese naslednji sloj. Pomembno pri oljih in voskih je še povedati, da velja načelo manj je več, se pravi manjši kot je nanos in več kot je nanos, bolj kvalitetna je zadeva, tako da ne gre pretiravati s količino. Prvi sloj, ki gre direktno na les, na nepremazan les, se običajno razreči. Se pravi, govorimo o pol olju. Pol olje pomeni, da zmešamo pol olja in pol topila, v tem primeru pomarančnega olja ali pa terpentina. Tudi terpentin je seveda naravno topilo, že zelo zgodaj uporabljeno. Gre pa za destilat iz borove smole. Eden od zelo zgodaj in zelo starih materialov, ki so se uporabljali za zaščito predvsem pohištva, predvsem visoko kvalitetnega pohištva, je bil šelak. Šelak je v bistvu izloček iz nekaterih vrst uši na določenih tipih drevja, predvsem v Indiji in Šrilanki. Zdaj, čim se je vzpostavila svilena pot, trgovina med Kitajsko, Indijo in zahodnim delom sveta, se je tudi pojavila trgovina s šelakom, ker so zelo zgodaj ugotovili, da šelak da zelo
gladke, zelo svetleče in zelo obstojne filme. Šelak se pojavlja v različnih oblikah, predvsem gre za luske. Te luske so lahko različnih barv in se po barvah nekoliko ločijo. Tole je naprimer šelak oranž, ki je temnejše barve, njegov film je nekoliko oranžkaste barve. Tole je pa šelak lemon, ki daje nekoliko rumenkasto nijanso filma. Specifika pri šelaku je, da se te luske raztopijo v alkoholu oziroma topilo za šelak in se kar v precejšnjem številu slojev nanaša na les. Običajno gre za 8 do 10 slojev. Zdaj, filmi, ki jih dobimo šelakom, so izrazito svetleči in lesu podeljujejo globinski efekt, ki ga je težko dosežemo z olji ali pa s kakšnimi drugimi vrstami premazov. Pri šelaku gre povedati še to, da se običajno uporablja za pohištvo in za komode, za kakšne visoko vredne kose pohištva, ne pa za mize, delovne pulte ali kaj podobnega, zato ker je njegova obstojnost na vodo slabša, kot je naprimer pri oljih. Tako da v bistvu gre predvsem za zaščito izdelkov lesenih, ki niso dnevno kontaktu s čistili in obremenjeni z dnevno manipulacijo. Pomembno pri šelaku je, da prvi sloj po nanosu šelaka spoliramo s plovcem. Pri plovcu gre za naraven material, ki se pojavlja kamnina. Pojavlja se, ker vulkanski material pride direktno iz osrčja zemlje v vodo in se pri tem speni in dobiva material, ki ga verjetno vsak pozna, ker ga uporabljamo za čiščenje trde kože pri nogah. Mlet material je pa raven prav abraziven, da se les po prvem sloju nanosa šelakom lepo dodatno zbrusi in zapolni opore. Se pravi, uporabljamo ga samo za prvi sloj pri šelakiranju, kasneje pa 8 do 10 slojev naredimo s to čisto polituro. Zdaj, posebna vrsta šelaka je šelak, ki je razbarvan in brez voska, ker vsak vosek naraven šelak vsebuje cirka 5% voska. Temu šelaku je bil odvzet ta vosek in obenem bi bil še razbarvan. In s tem dobimo politure, ki so praktično vodno transparentne. In sijaj, ki ga dosežemo, je precej višji kot pri običajnem šelaku.